Na državnozborskih volitvah leta 2014 so volilni upravičenci volili predstavnike na mesta v državnem zboru. Volilno enoto 7 oziroma del te v Mariboru so predstavljali Ksenija Korenjak Kramar, Jasna Murgel, Ivan Prelog, Uroš Prikl, Branislav Rajič, Franc Trček in Bojan Krajnc. Torej, najprej je potrebno, tako kot sami ugotavljate, da je dovolj, da je dosti mariborskih poslancev. Drugo, pa morda še bolj bistveno, pa je seveda, da imamo vsi mariborski poslanci iste interese. Interese, da pomagamo Mariboru in Mariborčanom. V dnevu pred volilnim molkom smo med mariborskimi poslanci preverili, koliko je državnem zboru govora o Mariboru in kdo med njimi je najglasnejši. Jaz verjamem, da je potrebno Maribor mnogo krat omeniti, ampak samo omeniti Maribor, pri tem pa za Maribor nič narediti, pa je seveda premalo. Jaz sem se skušal skozi celotno štiriletni mandat zavzemati in tudi za Maribor kaj koristnega narediti. Zdaj ljudje bodo ocenili, ali mi je to uspelo, ali mi to ni uspelo. Na parlamentu so zabeležili, da je besedo Maribor med vsemi največkrat izrekel Franc Trček iz stranke Levica in sicer 370 krat. Na drugem mestu je besedo Maribor 96 krat izrekel poslanec Desus Uroš Prikl. Verjamem pa, da bi morali mariborski poslanci neprimerno bolj skupaj stopiti. Spomnite se samo, kako sem bil izigran oziroma kako je bilo Maribor kot mesto izigrano pri prenosu holdinga slovenskih elektrarn v Maribor. Iz mariborskega gledišča se Maribor v državnem zboru morda omenja premalo, vendar vse razprave preprosto sploh ne potekajo v smeri, ko bi se Maribor kot tak lahko omenjal. O Mariboru se govori predvsem skozi poslanske vprašanja, posebej vezana za Maribor. In iz moje strani jih je bilo 10 v tem mandatu, seveda, ker tu drugi morajo priti na vrsto. Podobnega mnenja so vsi vprašani. Konec koncev ni dovolj le govoriti o Mariboru, ga povzdigovati. Na koncu ali pa že sredi štiriletnega mandata je boljše in lažje le postaviti vidne rezultate na mizo, kjer so na voljo vsem. Jaz mislim, da se Maribor ne omenja premalo v državnem zboru. Je pa res, da se mogoče omenja premalo eksplicitno z imenom mesta. Lahko govorim za mariborske poslance stranke Modernega centra, da so se kar, smo se kar zelo trudili v tem mandatu, da Mariboru priskrbimo nove projekte. Magna je največji, ne živemo. Pa moram reči, da tudi kolega Prikl in Trček sta veliko za Maribor delala, tako da ne razumem prav dobro, odkje ta občutek ljudi. Pogosto lahko v času predvolilnih kampanj dobimo občutek, da nam politiki govorijo, kar želimo slišati. V Mariboru, ki je za Ljubljano drugo največje mesto, se veliko krat govorijo o občutku, da se za Ljubljano naredi najprej, šele potem morda tudi za ostale. Decentralizacija je ena od stvari, ki ni bila uresničena, čeprav jo je konkretno SMC napovedoval oziroma minister Koprivnikar. Treba je pa vedeti, da je za kaj takega potrebno širšo politično soglasje. Izzivi se za trenutne poslance državnega zbora kmalo zaključujejo, razen v primeru, da bodo ponovno izvoljeni. Če grem na pohorje na tri kralje, pa tam srečam ljudi, pa mi odkrito pojo, pa veste, se mi ne volimo Levice, ampak vi ste v redu, pa se mi potožijo nad kakimi težavami. Jaz moram odkrito povedati, da tako ima skoraj 80% tega, kar slišiš od ljudi, kot neki izziv. Zabeležena statistika je eno, rezultati so drugo. Kljub temu pa je statistika dober pokazatelj.